Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Poslanec NSi Jernej Vrtovec je na novinarski konferenci dejal, da je inflacija močno zarezala v slovenske družine, v tiste, ki vsak dan plačujejo energente in vsakodnevno potrebujejo hrano in ostale življenjsko potrebne surovine. Mnogo ljudi se je zaradi nerazumljivih ukrepov vlade znašlo v nezavidljivem položaju, saj smo edina država, v kateri se predlaga znižanje plače in zviševanje davkov tistim, ki prejemajo povprečno plačo. Po predlogu vlade, ki davčna zakonodaja, ki je že v proceduri, lahko rečemo, da gre za dobesedno razredni boj proti srednjemu sloju. Namreč res nerazumljivo je, da ta trenutek, ko se svetovno gospodarstvo dejansko ohlaja, ko smo priča na eni strani visoki inflaciji, na drugi strani energetski krizi, res tudi izjemni, zapleteni geopolitični situaciji, je v bistvu v Evropski uniji le ena država, ki predlaga više davke in s tem tudi močno znižuje plače zaposlenim. Povejte mi še eno državo, ki sprejema tik pred, bomo rekli v žargonu, obdobje medveda, ki sprejema davčno zakonodajo, ki znižuje plače. Ne? Take države ta trenutek zlasti v evroobmočju je ni. Torej, višji davki za tiste, ki prejemajo poprečno plačo, na drugi strani tudi za tiste, ki so najproduktivnejši, za samostojne podjetnike in druge. Torej, govorimo dejansko o srednjemu razredu. Ne o ljudeh, ki so res bogati, ki veliko zaslužijo. Ne. Davčna zakonodaja se te zelo malo dotika. Največ se dotika tako imenovanih SP-jev, normirancev. Na drugi strani, na primer Nemčije, ne? Nemčija na drugi strani uvaja davčno razbremenitev kot faza priprave na krizo v višini 10 milijard evrov. Torej, res nerazumno je, da mi gremo z davčno zakonodajo proti temu, kar dela recimo ta trenutek večina držav Evropske unije, je namesto davčno prijazne, predvidljive države, se na gospodarsko ohladitev dejansko pripravljamo kot socialistična republika Slovenija. Ne? Na kar v Novi Sloveniji zagotovo ne pristajamo. Nekaj podatkov, najprej glede dohodnine. Povprečna plača v Republiki Sloveniji je 1304 evre. S predlogom zakona o dohodnini, ki ga predlaga Ministrstvo za finance, se bo zaposlenemu s poprečno plačo glede veljavni zakon za leto 2023 neto plača znižala za kar 130 evrov na leto. Zaposlenemu s plačo v višini dveh poprečnih plač pa se bo glede veljavni zakon za leto 2023 neto plača znižala za 165 evrov letno. Toliko za primerjavo, koga se bo najbolj v bistvu obdavčilo. Ne? Obdavčilo se bo dejansko tiste ljudi, ki ne prejemajo prihodkov okrog 2500-3000 evrov, ne? Ampak tiste, ki prejemajo poprečno plačo. In to v času, ko plačujejo drage energente, tik pred zimo, drage energente in ko smo priča tudi sicer zelo zaostreni situaciji. In če kdaj potem bi tako slovenska podjetja kot tudi slovensko gospodarstvo prav zdaj potrebovali stabilno poslovno okolje, na katerega se lahko zanesijo. Tudi stabilno davčno okolje in spreminjanje dohodnine v tem času je zagotovo zelo nerazumna poteza. Gre za par nerazumnih potez in mi pozivamo vlado, da sledi predlogom Nove Slovenije v tem delu in da se držimo načela, da nižji davki večjih bomo pobrali, tako kot je bilo to tudi v preteklosti. Bi pa rad predstavil alternativo tej zakonodaji, enemu delu alternative. In sicer Nova Slovenija je v parlamentarno proceduro vložila novelo zakona o dohodnini. Naj povem, da cilj predloga zakona je povečati razpoložljivi dohodek slovenskih družin preko znižanja davčnih obremenitev. Se pravi, predlog zakona dejansko zasleduje načelo na eni strani tudi varovanja družinskega življenja, načelo te subsidiarnosti, ki jo poznamo in omejenih davčnih bremen, ter povečanja razpoložljivega dohodka družin. V luči sprejetega novega družinskega zakonika, s katerim je koalicija povozila voljo ljudi, ki si želijo zdravih družin, kjer je mama mama in oče oče, Gibanje za otroke in družine poziva k zbiranju podpisov za družinski referendum za zaščito otrok in družin. Podpisov sedaj v prvem koraku ni treba overiti na upravnih enotah, pomembno pa je, da čim prej natisnete obrazce in jih ponudite v podpis čim več ljudem v družini, sosedom, prijateljem. V Gibanju so prepričani, da otrok potrebuje
potrebuje skrbno in ljubečo mamo in očeta, saj si vsak otrok zasluži živeti polno, srečno in raznovrstno otroštvo ter mladost, brez da si jih sili spreminjati spol in spolno usmerjenost. Slovenija ima eno najvišjih cen električne energije, kažejo najnovejši podatki. V državi, ki jo vodi strokovnjak za energetiko Robert Golob, če bi se bolj posvetil domačim razmeram in se manj ukvarjal z reševanjem evropske energetike v Bruslju, bi bili na boljšem, so prepričani mnogi. Nezanesljive sončne elektrarne, ki jih predlaga Golob, ne bodo zadostile energetskim potrebam Slovenije. Mnoge je presenetil tudi z napovedjo energetskega lockdowna. Delu gospodarstva bi predpisal zimski spanec in ga spomladi znova zagnal. Sprašujemo se, koliko ljudi bi ostalo brez službe. Da smo med najdražjimi na področju elektrike v Evropi, super elektro menedžer kot predsednik vlade Republike Slovenije, plačujemo pa eno najdražjih elektrik v Evropski uniji, potem ko je bila slovenska proizvodnja za letos prodana globoko pod ceno. Od istih super elektro menedžerjev se je na novico o višini cene elektrike odzval prvak SDS Janez Janša. Vlada se je na dopisni seji seznanila s stavkovnimi zahtevami sindikata zdravnikov in zobozdravnikov Fides. Sprejela je izhodišča za pogajanja o stavkovnih zahtevah in za ta pogajanja imenovala vladno pogajalsko skupino, ki jo bo vodil minister za zdravje Danijel Bešič Loredan. Namestnik vodje bo državni sekretar na ministrstvu za zdravje Tadej Ostrc. Ostali člani pogajalske skupine pa prihajajo z ministrstva za finance in ministrstva za javno upravo. Med njimi je tudi ministrica za javno upravo Sanja Ajanović-Hovnik. Vlada pojasnjuje, da so v teku že postopki za več zakonskih sprememb, ki bodo področje uredili. Zahteve za izstop zdravnikov in zobozdravnikov iz enotnega plačnega sistema pa ne podpira. Meni namreč, da se sistem financiranja zdravnikov in zobozdravnikov zgolj zaradi izstopa iz enotnega plačnega sistema v javnem sektorju v ničemer ne bi spremenil, prav tako se zgolj zaradi izstopa iz plačnega sistema ne bi zvišal obseg sredstev za financiranje njihovih plač. Zavod Republike Slovenije za zaposlovanje je objavil podatke o številu registriranih brezposelnih v septembru. Konec septembra je bilo registriranih dobrih 52 tisoč brezposelnih, kar je 3,5 odstotka manj kot avgusta in 21,3 odstotka manj kot septembra lani, ter hkrati najmanj v samostojni Sloveniji. V prvih devetih mesecih je bilo v povprečju prijavljenih okoli 57 tisoč 900 oseb oziroma četrtino manj kot v enakem obdobju lani. Več o številu brezposelnih pa v prispevku. Zavod Republike Slovenije za zaposlovanje je predstavil najnovejše številke o številu registriranih brezposelnih v septembru. Na zavodu so že pred dnevi zapisali, da pričakujejo eno izmed najnižjih brezposelnosti v zadnjih letih. In kot so sedaj potrdili, je bila septembra tako zabeležena nova rekordno nizka brezposelnost. Res je, da brezposelnost, takoj ko se je začela zniževati takoj po času COVID krize, se znižuje tudi v današnjih dneh in moram reči, da smo še posebej veseli, da se znižuje brezposelnost čisto v vseh segmentih, v vseh skupinah, v katerim vam poročamo v zadnjih mesecih in letih. Konec septembra je bilo pri Zavodu Republike Slovenije za zaposlovanje registriranih 52.043 brezposelnih. Če ta podatek primerjamo z državami Evropske unije, moram reči, da smo v ena od držav, kjer imamo najnižjo stopnjo brezposelnosti. Tako je anketna brezposelnost, s katero se primerjamo države med sabo, v Sloveniji danes 4,1 odstotka. Medtem ko je povprečje Evropske unije 6 odstotne točke. V prvih devetih mesecih je bilo v povprečju prijavljenih okoli 57 tisoč 900 oseb, oziroma četrtino manj kot v enakem obdobju lani. To so vse tiste osebe, ki so ali primerne starosti, ki so s primerno izobrazbo, s primernimi kompetencami, s primernim znanjem, tudi, da narečem, nimajo kakšnih zdravstvenih omejitev, no to in jih delodajalci zelo radi spremejo svoje vrste. Ne. Če pa vem to v številki, ta številka je cirka 9 tisoč oziroma nekaj manj.
Zavod je iz evidence odjavil 6854 oseb, od katerih se je zaposlilo oziroma samo zaposlilo 4567, kar je 98,4% več kot avgusta in 20% manj kot septembra lani. Bilo v tem letu upravljenih več kot milijon različnih preverjanj ustreznosti in pa zainteresiranosti brezposelnih oseb za napotitev na prosta delovna mesta in pa tudi drugih dogodkov povezanih s posredovanjem, se pravi, delovne sile delodajalcem. Septembra se je na novo prijavilo 4962 oseb, 25,6% več kot avgusta in 7,5% več kot septembra lani. Moramo omeniti, da tudi delodajalci v bistvu zaznavajo to dodano vrednost, te dodatne storitve, ki jih zavod nudi delodajalcem, saj je v bistvu delež, se pravi, prostih delovnih mest, kjer si delodajalci želijo sodelovati z zavodom, se pravi, posredovati, narastel na 55%. V prvih devetih mesecih je bilo pri zavodu v povprečju registriranih 57.918 oziroma 24,9% manj kot v enakem obdobju lani. Zgolj v septembru smo zabeležili 15.122 prostih delovnih mest. Največje povpraševanje pa je bilo po delavcih za preprosta dela v predelovalnih dejavnostih, delavcih za preprosta dela pri visokih in nizkih gradnjah, čistilcih, strežnikih, gospodinskih pomočnikih v uradih, hotelih in drugih ustanovah. Naraščanje zaposlenosti in opadanje brezposelnosti se bosta do konca letošnjega leta nadaljevala. V prihodnjih dveh letih pa ob umiritvi gospodarske aktivnosti in pomankanju ustrezne delovne sile pričakujejo precej manjšo intenzivnost zaposlovanja. Popoldne bo pretežno jasno, nekaj več oblačnosti bo občasno na Primorskem in Notranjskem. Danes bo pretežno jasno, zjutraj in dopoldne bo marsikje po nižinah mogla. Popoldne bo ponekod zapihal jugozahodni veter, nekaj več oblačnosti bo občasno na Primorskem in Notranjskem. Najvišje dnevne temperature bodo od 19 do 23 stopinj Celzija. Jutri bo precej jasno, zjutraj in dopoldne bo ponekod po nižinah mogla. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 10, na Goriškem in obmorju okoli 12, najvišje dnevne pa od 20 do 25 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost.